89% ljudi ni maralo tega YouTube napovednika zaradi njegove politične agende. In danes govorimo o Odiseji, filmu, ki bi moral biti največja uspešnica leta. To je Christopher Nolan, ki je očitno eden najboljših režiserjev vseh časov in pripoveduje zgodbo o kralju Odiseju, ki se že 10 let s pomočjo boginje Atene poskuša vrniti domov k svoji družini. To je najbolj nora Homerjeva zgodba. Gre za izjemno epsko zgodbo, vizualna podoba v tem napovedniku pa so fenomenalni. In vendar je nekako prejel skoraj 90% negativnih ocen zaradi svoje politične agende. Vidite, ljudje so siti in naveličani, da se zgodovina prepisuje zaradi woke agend. In točno to se je zgodilo v tem filmu. Da izbrali so nekatere najbolj neverjetne igralce in igralke vseh časov, vendar so izbrali tudi dve zelo sporni osebi, da bi res dokazali woke stališče. Vlogo Helene Trojanske so dali Lupiti Nyong'o, ki je čudovita temnopolta ženska, in transspolnemu moškemu Elliotu Pageu, ki se je prej imenoval Alan. Verjetno se spomnite iz filma Juno kot ene izmed bojevnic. In ljudje imajo tega dovolj. Pravijo, dejte nam film, dejte nam Odisejo. Želimo si jo ogledati, videti je fantastično. In moram reči, da si tudi jaz želim ogledati ta film. Videti je res dober. Ampak nočejo woke politike, nočejo ponovnih interpretacij, zato ta film dobesedno propada. Vsak kritik pravi, da je ta film neverjeten, je fantastičen. In ni vam treba verjeti meni na besedo, kaj ne? Dejansko imaš Variety, ki pravi, da so prvi odzivi na Odisejo navdušujoči za Christopherja Nolana zaradi njegovega osupljivega, epskega, brezhibnega filmskega ustvarjanja, dih jemajočega, drznega in popolnega, kaj ne? Je popoln, to je osupljiv dosežek. In vendar imaš še vedno delež negativnih ocen. 89,7% 773 tisoč neljubimi ocenami. 773 tisoč neljubih ocen, ker ljudje govorijo. Želijo si filma, ki nam dejansko pripoveduje zgodovino in nas spominja, kdo smo, brez političnih agend. To je napaka, ki jo Hollywood vedno znova dela. Da mislijo, da jim bo uspelo vsiljevati te narative in da jim bo to uspelo. Pa jim ne bo. Ljudje so spregovorili in pričakuje se, da bo Odiseja morda propadla na blagajnah. Ni samo to, da je film sam po sebi povzročil neumno kontroverznost zaradi neumne izbire igralcev za like, ko pa točno vemo, kako naj bi Helena Trojanska izgledala. Imamo sliko v glavi. Gre tudi za to, da te osebnosti, te hollywoodske osebnosti, na to hodijo po medijih in trosijo takšne woke neumnosti, da imajo ljudje tega dovolj. Vsi veste, da sovražim uporabljati izdelke na svoji koži, ker nočem, da bi bila lepljiva ali zamašena, želim se samo počutiti čisto. In vem, da je, če nimaš rutine za nego obraza, to skoraj kot zločin. Ampak zdaj, ko sem odkrila OneSkin, bo morda morala priznati, da sem se ves čas motila. Se veste, še nisem stara, ampak v zadnjem času opažam spremembe na svoji koži, ki si je odločila, da je čas za staranje. In to je res nesramno. Ampak po veliko prepričevanja strani prijateljic sem se odločila, da poskusim. In ja, zdaj sem spremenjena ženska. Ne promoviram stvari, ki jim ne zaupam, veste, kako to gre. Ampak mislim, poglejte. Kaj menite? In to ni samo moja izkušnja. OneSkin ima več kot 10.000 5-zvezdičnih ocen in so zdaj vodilni na področju zdravega staranja kože. Moram vas opozoriti, da v nasprotju s tem, kar vam želi internet dopovedati, v resnici ne potrebujete zapletene rutine, da bi imeli lepšo kožo. Nastala na podlagi več kot desetletja raziskav dolgoživosti, je peptid OSO1 znamke OneSkin dokazano usmerjen v vidne znake staranja, kar vam pomaga odkriti najbolj zdravo kožo zdaj in ko se starate. Za omejen čas lahko preizkusite OneSkin s 15% popustom z uporabo kode MEIRA na oneskin.co/oneskin.co/MEIRA. To je 15% popusta oneskin.co s kodo MEIRA. Po nakupu vas bodo vprašali, kje ste slišali za njih. Zato vas prosim, podprite našo oddajo in jim povejte, da smo vas mi poslali. Ampak zakaj? Zakaj vedno znova uničujemo svojo zgodovino z netočnimi prikazi in z neumnimi ljudmi, ki za vas hodijo na promocijske turneje? Kaj ne? Mislim, to je tisto, kar ima zapovedati Lupita Nyong'o. Rekla bi, torej Homer, kako se počutiš glede tega časa na zaslonu, ki je namenjen tem ženskam, glede na to, kako malo časa si preživel z njimi? V redu, torej, kaj je ena stvar, ki bi jo povedala Homerju? V redu. In potem se nagneš naprej in ga tako pogledaš. Ja, tako. Dobesedno imaš zgodbo o moškem, ki 10 let potuje, da bi se vrnil k svoji ženi in otrokom. To je neverjetna, čudovita, krasna stvar, ki bi jo morali vsi praznovati.
In odgovor Lupite Nyong'o na vprašanje, kaj bi povedala Homerju, je: kaj meniš o tem, koliko časa na platnu je namenjenega ženskam? Rekla bi, torej, Homer, kaj meniš o tem, koliko časa na platnu dobijo te ženske, glede na to, kako malo časa si preživel z njimi? Ideš, to je neumno vprašanje. Zdaj ne vem, ker še nisem videla filma. Mimogrede, to je od pred 2 dnevoma. Ne, to je od, počakaj, koliko ur nazaj? Ja, to je od pred 2 dnevoma. In to ima 450 tisoč všečkov, 428, 3,2 milijona, zdaj je skoraj pri 100 tisoč, raste iz minute v minuto. V redu. Ne moreš, kolikor razumem, Odisejo poskušajo prikazati z vidika ženskih likov, kar je samo po sebi napaka. Ker imaš Odiseja, ki je moški in naredi nekaj neverjetnega v tej zgodbi. Seveda, vse je mitologija, ja, ampak imaš tega tipa, ki je naredil nekaj neverjetnega. In zakaj to prikazujete ženskega vidika? To ni bistvo. In ljudje tega nočejo. Lupita Nyong'o odgovarja na kritike po prilagoditvi. Ta izjava je takoj ponovno zanetila razpravo na spletu, ker se mnogi kritiki strinjajo oziroma trdijo, da Odiseja nikoli ni bila namenjena temu, da predstavlja svet kot celoto. Homerjev ep je globoko prežet z antično Grčijo, njeno kulturo, geografijo, mitologijo in identiteto. In vsi vemo, da je bila to prava podoba Helene Trojanske, ali pa je tako izgledala glede na barvo kože. Pa ni bilo tako. To je pač svet, takšen je, tako se je pač zgodilo. To je od Shona Enya. Torej, Helenina lepota sproži vojno. Atena je strateška boginja, ki vodi Odiseja. Penelopa poseblja pametno zvestobo. Kirka moške spremeni v prašiče, kar je iskreno še vedno najbolj realističen ženski razvoj lika v literaturi. Kalipso ujame junaka na otoku za 7 let. Kassandra lahko dobesedno vidi prihodnost, a je nihče ne posluša, kar jo naredi za prvo osebo v zgodovini, ki je doživela sestanek. Sirene uporabljajo glasbo kot orožje. Navzika reši Odiseja, ko se naplavljen, gol in neuporaben znajde na obali. Andromaha izreče enega najbolj pretresljivih protivojnih govorov v Iliadi. Iliada Hekuba je v bistvu čustvena razvalina imperija in človeške moči. Afrodita začne polovico težav zahodne civilizacije s tem, da je privlačna in lepa. Hera vodi božansko obveščevalno akcijo proti nasprotnikom. Tetida vplete z Jasa, ker ima Ahil spor na delovnem mestu. Ampak poleg Helene, kaj pa Helena, Atena, Penelopa, Kirka, Kalipso, Kassandra, Sirene, Nausika, Andromaha, Hekuba, ne znam niti izgovoriti Afrodite, Hera in Tetida. Kaj je Homer kdaj naredil, da bi ženskim likom posvetil pozornost? To je iz Polymarketa. Justin Lupita Nyong'o, ki igra Heleno Trojansko v prihajajočih filmih Odiseja, kritizira Homerja, ker ženskim likom ni namenil dovolj pozornosti. To ni res in postaja nadležno. Mimogrede, Christopher Nolan je zdaj odpovedal vse projekcije Odiseje z vplivi filma. Dovolil je le izbranim kritikom, da si jo ogledajo naprej. Maha z belo zastavo. Vedo, da imajo finančno katastrofo v rokah. To je Christopher Nolan. Malo sem nervozna. Mislim, nikoli ni lažje, ko daš film v javnost. Veš, filme delamo za kino občinstvo in občinstvo nam pove, kaj film v resnici je. Občinstvo vam je povedalo, kaj si želi. Želijo si neverjeten film Christopherja Nolana, ki ne promovira nobene politične neumne agende, kaj ne? Iliada in Odiseja. Ko berete Iliado in Odisejo, je zelo malo časa namenjenega perspektivi žensk. Kaj ne? Kaj ne? Pripoveduje se iz zelo moške perspektive. Ta film pa si vzame čas, da resnično razmisli o stvareh iz ženske perspektive. In tako vidimo pri Heleni in Klitemnestri, kako je ta vojna vplivala na obe. In to se odzoveta zelo različno, ker je tudi njuna izkušnja zelo različna. Gre za to. Ko gledaš film o zgodbi, ki si jo slišal že milijonkrat, te vedno zanimajo tudi drugi liki, kaj ne? In njihov pogled na to. Nekateri najboljši filmi so tisti, kjer vzamejo, veš, običajno zgodbo, ne vem, naprimer Mary Poppins, in ti pokažejo zgodbo z vidika drugih ljudi. Tako zanimivo je slišati like, ki jih imaš rad, in videti drugačen pogled. To je super. Težava tukaj ni v tem, da deliš drugačna stališča o zgodbi, ki si jo bral, poslušal in slišal skozi srednjo šolo. Gre za to, da vse skupaj vrtijo okoli žensk, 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 žensk. Ko pa je to moška zgodba. Seveda želim izvedeti več o ljubezenskem življenju in Bogu. Želim slišati več drugih pogledov, ampak zato, ker me zanimajo drugačna stališča, ne zato, ker mislim, da mora biti to ženska perspektiva, ker Homer ni naredil dovolj za prikaz ženskih izkušenj. To je neumno in nadležno. In mislim, da se večina ljudi strinja z nama, zato bom popolnoma iskrena.
Moje politične agende niso pomembnejše od moje želje, da si ogledam dober film, ker ga bom šla gledat. Mislim, da bo videti odlično in mislim, da bo to neverjeten film. Ampak mislim, da bi moral Hollywood končno dojeti in se zavedati, da s tem, ko vedno znova in znova in znova in znova vsiljujejo te politične agende, se začenja odpor. Obstaja odpor proti temu. Zato imate skoraj milijon ljudi, ki jim ta film, ta napovednik na YouTubu, ni všeč. Nehajte s temi neumnimi političnimi agendami in nam ponudite dobre zgodbe z zgodovinsko natančnostjo. To si želimo. To je vse, kar zahtevamo. Ni zapleteno, ni niti politično. Gre samo za to, da želimo praznovati svojo preteklost in dejansko izvedeti, kaj se je zgodilo, namesto da nam vsiljujejo to neumno doktrino, ki ji nihče od nas ne sledi. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.